Že veste, kateremu trgovcu vozil lahko zaupate. Moje ime je Laura in tem videom vam bomo razkrili, zakaj je Porsche Interauto najboljša izbira. Tudi najbolj natančnim se lahko zgodi, da se mogoče odločijo prehitro in ker smo pri Porsche Interauto prepričani vrhunsko kakovost naših storitev, našim strankam omogočamo zamenjavo ali vračilo vozila v 8 dneh. Pri nas gre vsako rabljeno vozilo skozi zahtevno optično in tehnično kontrolo, ki ne glede na tip vozila obsega najmanj 250 kontrolnih točk. Tako lahko zagotovimo, da stranka ob nakupu rabljenega vozila prejme odlično pripravljeno vozilo. Vrhunsko Porsche jamstvo RV Plus zagotavlja varen nakup in kritje stroškov popravil brez udeležbe in brez omejitve kilometrov. Jamstvo velja za 12 ali 24 mesecev, kar je še dodaten razlog za brezskrben nakup. Ekskluzivno v Sloveniji ponujemo video predstavitev tehničnega stanja, ki zagotavlja natančen vpogled v ohranjenost vozila. Naši strokovnjaki že pred prodajo na dvigalu posnamejo še video posnetek najbolj ključnih delov za 100% transparenten nakup. Ob nakupu rabljenega vozila naše stranke prejmejo tudi servisni bon do 100 evrov. Za vrhunski servis po bistveno ugodnejši ceni. Pri nas dobite ob vsakem servisu še dvoletno jamstvo na delo in material ter vključeno asistenco Porsche Slovenija. Do 700 evrov dodatnega popusta ponujamo vsem strankam, če sklenejo pri nas tudi financiranje in zavarovanje. Ponujamo najrazličnejše oblike financiranja, kredit, finančni in operativni leasing. Prav tako financiranje prilagodimo vsaki stranki posebej. Da ne izgubljate časa s številnimi kupci in pogajanji, pri nas ponujemo brezplačno cenitev ter najhitrejši odkup vseh vozil. Znesek lahko uporabite kot polog pri financiranju ali za poplačilo vašega leasinga. Prepričani smo, da vam lahko ponudimo najboljšo ponudbo.